V današnjih novicah med drugim. Umetniki znova zavirali kolo, v Stopičah so sekali pirhe in še blagoslov motoristov v Mirni peči. Lepo pozdravljeni. Naše novice so še praznično obarvane, začenjamo jih v Metliki, kjer je na velikonočni oziroma vuzemski ponedeljek metliška folklorna skupina Iva Navratil pripravila tradicionalno že 33. zaviranje kola. Metliško obredje od leta 1992 prikazujejo pod gradom na Trgu Svobode. Združuje 6 različnih igr – kolo, must, rešeca, robčeca, petelinji boj in turen. Odhranjamo tradicijo, ki je že zapisana vsej slabih 200 let, od leta 2013 priznano kot v registru vpisano kot nesnovna kulturna dediščina, od leta 2018 nesnovna kulturna dediščina državnega pomena, trenutno se pa tudi pripravlja nominacija za UNESCO. Poleg metliške folklorne skupine je nastopila tudi otroška folklorna skupina Iva Navratil, gostje pa so bili viniški folkloristi kulturno-umetniškega društva Oton Župančič Vinica. Ja, lepo z veseljem, po nekaj letih ponovno na tem prekrasnem običaju, ki ga tu gojijo metliki. 33 pa na zelo lepo zgodovinsko podlago, tako da smo veseli, da lahko tudi mi sodelujemo pri tem. Mi smo pripravili en splet belokranjskih plesov, malo novejših. Seveda ni manjkala niti mestna godba Metlika. Metliški trg je na vuzemski ponedeljek znova oživel v belokranjskih narodnih nošah. Danes boste videli na trgu krepko čez 40 ljudi. Če še vse zraven se štejemo, otroke, vinico, godbenike, tako da krepko čez 100 ljudi bo danes nastopalo. Na koncu se jih je v kolu zavrtelo še precej več. Lep dogodek je pospremilo tudi lepo vreme. Pri organizaciji smo se povezali z lokalno skupnostjo, zraven so tudi ponudniki, ki sodelujejo za hišo Dobrod, smo jim dali možnost, tako da tudi mi imamo svojo stojnico kot folklorna skupina, da na koncu še malo udeležence počastimo, pogostimo. Seveda ni manjkala belokranjska pogača ter veseli nasmejani obrazi. Že 30. organizirano sekanje pirhov v Stopičah pa je na velikonočno nedeljo na igrišče pri osnovni šoli privabilo tekmovalce od blizu in daleč. A začetki segajo še nekaj let nazaj, ko so se sredi vasi po velikonočnem zajtrku zbrali sekači. Smo se pa tam, tu so tudi otroci prišli, pirhe prinesli, kjer ima lepš, kjer ima tu, pa se je pa začelo s tem, s kovanci smo sekali. Potem pa, kakor je kjer bil boljši, so otroci že odklanjali, da tistom ne bi dal sekati, da bi čim več zaslužili. Sekanja se je udeležilo 115 tekmovalcev, od najmlajših, ki štejejo 5 let, do najstarejšega 90-letnega Jožeta Udovča. Na najvišjo stopničko se je zavihtel Slavko Kozoglav s 13 meti, na zmagovalnem odru pa sta mu družbo delala Peter Kastelic in Jože Hribar. To mi je uspelo danes, ker sem že večkrat bil tlale, ne? In enkrat parata. Peter Kastelic, sicer 5-kratni zmagovalec, je bil tudi letos v vlogi organizatorja in vodje prireditve. Danes 30. sekanje pirhov je uspelo super. Tudi vreme nam je služilo, šotori so tokrat prišli prav, zato smo si naredili senco. Imeli smo 115 tekmovalcev in sam semafor se je zelo hitro napolnil, tako da lahko rečem udeležba in vsem tekmovalcem čestitam na udeležbi. Tekmovanje izpod okrilja tamkajšnjega gasilskega društva počasi prehaja v roke športnemu, ki pa že načrtuje nove dogodke, med drugim golažijado in sršeni trail tek. Mirno peč so včeraj preplavili motoristi in motoristke. Pod okriljem motokluba Trebnje se je odvil že 26. vseslovenski blagoslov motoristov in motorjev, ki se ga je po oceni enega od pobudnikov srečanja Leopolda Pungerčarja udeležilo približno 12 tisoč motoristov. Med njimi je bila predsednica države Nataša Pirc-Musar, tudi sama navdušena motoristka. Čeprav se predsednica v to majhno dolenjsko občino, ki je bila včeraj videti velika, ni pripeljala z motorjem, pa je, tako kot prireditelji, v svojem nagovoru spomnila na prometno varnost.
Moje sporočilo je povsem jasno. Kot najbolj ranljivi udeleženci v prometu moramo zelo, zelo opaziti. In en anonimen motorist je enkrat rekel, ko sedeš na motocikl, vklopi možgane in pazi na tiste, ki tega še niso storili. Ja, predvsem bodimo strpni, bodimo drug do drugega v prometu, na nek način složni, solidarni, predvsem pa razumljivi. Motoriste in njihove jeklene konjičke je blagoslovil mirnopeški župnik Janez Rihtaršič. Blagoslovi! Te motorje in vse voznike. Podeli nam pozorne oči in skrbno zbranost, da nihče zaradi nas ne bo utrpel škode. Množica motoristov je bila izjemno pisana. Videli smo tako skupine mladih kot seniorje. Spravo se nas je 10 motoristov, smo bolj kot ne ena skupinca, ko se skupaj vozimo. Nima nekega društva. Vsako leto tukaj? To je že, mislim, da že tretje leto zapored. Moja zgodovina je tako, da 30 let nisem na motorju, leto sem spet prvič. Kako je to? Da, nostalgija. Tokrat so vsled tolikšne množice ljudi izpolnili pogoje, da bi bili lahko mestna občina, je v šali dejal župan Andrej Kastelic. To je že 26. blagoslov motoristov in hvala motoklubu Trebna, da je uspel organizirati in na ta način ta dan združuje vse naše društvo in pa tudi skoraj vse občane. Lepše promocije kraja si pa čeprav enodnevne, tako Kastelic ne bi mogli želeti. Leopolda Pungarčarja se spominjamo tudi kot osebnosti leta naše televizije, mi pa smo pri osebnosti meseca marca. Naziv je osvojila metliška režiserka Maja Weiss, katere dokumentarni film Zajeti v izviru slovenski otroci Lebensborna pripoveduje zgodbo ukradenih otrok, zadnjih še živečih žrtev nacističnega rasnega programa. Režiserka se pred 10 leti v dokumentarnem filmu Banditenkinder, slovenskemu narodu ukradeni otroci, tokratne teme le dotaknila, v novem filmu pa v spredje postavila 4 otroke, ki so bili na Štajerskem avgusta 1942 oduzeti svojim staršem. Prav zaradi njihovega zaupanja, zaradi njihovega poguma, na vse zadnje, da so se upali, da so spregovorili, da so mi zaupali in naši ekipi potem za kamero, je, bom rekla, ta film pretresljiv, ganljiv, pa tudi navdihujoč. Film so montirali približno pol leta, pri tem uporabili tehniko koloriranja. Za glasbo je poskrbel režiserkin sin. Po premieri na knjižnem sejmu v Frankfurtu film potuje po slovenskih dvoranah. V Krškem so predstavili zmagovalno idejno rešitev za park urbanih športov, ki naj bi ga s pomočjo evropskega denarja zgradili v mestu. Projekt je trenutno v fazi potrditve gradbenega dovoljenja. Zahteve naročnika so za zmagovalno ekipo predstavljale kar precejšen izziv. Upoštevati smo mogli v bistvu veliko stvari, predvsem programskih vsebin, ki jih je pripravljalec oziroma organizator natečaja zahteval od številnih športnih poligonov, pump track proge, otroške igrišča. Pravzaprav je bila dilema bolj v tem, kako vse skupaj, kar je bilo tudi opredeljeno v kvadraturah, dobesedno stlačati v ta prostor. Mestna občina Krško bo v objekt vložila okoli 290 tisoč evrov. Čaka jih še nekaj korakov pred začetkom del. Se pravi, da tudi deležniki, ki odločajo o teh investicij, se pravi naši svetniki, potrdijo tako imenovani DIP in pa Invest program in verjamem, da glede na to, da je to namenjeno mladim, razvoju, druženju, končni kvazi tudi zdravju, povezanim z športom in rekreacijo, da tukaj ne bo težav in da bo šel projekt tudi na občinskem svetu skozi in da bomo dejansko lahko zakopali lopate. Eden glavnih pomislekov glede lokacije je bila bližina pokopališča. Mi smo sicer tega se zavedali, da je blizu pokopališča, tako da smo dejansko z nasipi na zunanji strani nekako vizualno in zvočno zaščitili. Sicer te zaščiti, nasip je tudi služil za nekje za tribune na notranjo stran, tako da na zunanji strani mislim, da bo vpliva sorazmerno malo. Tudi na občini zadržkov glede lokacije parka nimajo.
V novomeški športni dvorani Marof so rokometaši Krke zaradi bolezni in poškodb močno zdesetkani končali nastope v evropskem pokalu. Na povratni tekmi četrtfinala so pred številnimi navijači izgubili z grškim Olimpijakosom z 19-25. Grki so bili boljši že na prvi tekmi z 31-26, tudi tokrat pa pravega dvoma o potniku v polfinale ni bilo. Se so imeli gostje vse skozi tekmo pod nadzorom. Definitivno smo razočarani po taki tekmi. Prvi polčas smo dobro odprli, mogoče bi lahko naredili kakšen gol prednosti, ampak ni se išlo, potem pa so nam v drugem polčetu pošle moči, tako da nažalost izpadamo iz evropskega pokala. Nimam kaj zameriti fantima, res. Dali su, pustili su do besedno srce na igrišu i res sam ponosan na njih. Za sve kaj su naradili u Evropi to sezonu. Mislim da u svi Novomeščani su lako zelo ponosni na te fante. Vidjeli ste, manjkalo nam je 6 ili 7 igrača, igralce iz prve rotacije. Tako da smo res igrali sa nekom drugom, trećom rotacijom. Krkaše že ta konec tedna čaka še eden od vrhuncev rokometne sezone, se bodo v Trebnjem igrali na zaključnem turnirju četverice v pokalu. V polfinalu jih čaka tekma z ekipo Slovengradca. Boj še na dveh frontah poteka in to trd boj, tako da se bo treba čim bolj spočiti do bistvu že petka, do konca tedna, tako da upamo na najbolje. Vemo pa, da je Slovengradec odlična ekipa. Hvala Bogu, ni nekih velikih skrivnosti med nami. Na tekmi proti Olimpijakosu sta sicer po 5 golov za domače dosegla Luka Muhič in Marko Majstorovič. Košarkarji novomeške Krke pa so v slovenskem derbiju v predzadnjem krogu regionalne ABA lige premagali ljubljansko CD-vito Olimpijo z 92-78. Tako še vedno ohranjajo upanje, da bodo tudi v prihodnji sezoni nastopali v tem tekmovanju. Novomeščani so bili boljši nasprotnik od prve do zadnje minute in so tako odigrali verjetno svojo najboljšo tekmo v sezoni. Jaz moram reči, da se je danes mogoče celo prvič ali pa ena izmed redkih tekem, kjer se nam je veliko stvari poklopil. Dobro smo zgledali. Kaj ne rečem? Prepotrebna zmaga in mislim, da danes tudi zaslužena. Najlepše pa videti polno dvorano. V prvem polčasu smo imeli malo težav s tem ofenzivnim skokom Olimpije, kjer je bilo kar precej nekih stvari, kjer bi mi, ko se že pobranaš, pa smo dobili potem neke lahke neumne koše. Na drugi strani napadalno gledano mislim, da smo mi odigrali prvem polčasu eno boljših tekem, pa pol tudi v nadaljevanju, ker nam je že malo moči zmakval. Zato pa je bil gostujoči trener Zoran Martič nad igro svojih varovancev vidno razočaran. Čestitam Krki za zmago, zaslužena zmaga. Definitivno so si bolj želeli, oni so igrali za obstanek in na koncu tudi zasluženo. Zanesljivo dobil tekmo. Krkaši, ki so 6 zmagami na zadnjem 14. mestu lestvice ABA lige, bodo v zadnjem krogu v soboto igrali z borcem v Čačku. Za slovo pa svetovni dan zavedanja o avtizmu je danes. Poteka pod sloganom Nismo nevidni. V Evropski uniji je namreč kar 7 milijonov ljudi z avtizmom. Hvala za pozornost in nasvidenje.